Mi imamo spisan volilni program, imenujem ga Odgovori za prihodnost. Danes po noči gre v tiskarno, lahko ga sicer že najdete na naši spletni strani. Koncipiran je tako, da je težišče in jedro volilnega programa je gospodarski program. In v ta gospodarski program smo praktično največ investirali zadnjih 6 mesecev. Povabili zunanje strokovnjake z gospodarstva, z akademskih krogov in tako naprej. Na čem temeljijo Odgovori za prihodnost, bom čisto konkreten. In kaj je potrebno za uspešno Slovenijo, torej za uspešno gospodarstvo? Še posebej malo gospodarstvo, ki vemo, s tem smo tudi to zavet, da smo šli v program, gospodarski program, vemo, da malo gospodarstvo predstavlja v Sloveniji skoraj 99% vsega gospodarstva. Mi baziramo naš program na nižjih davkih, enostavnih postopkih in odprtem gospodarstvu. Kaj so nižji davki? Socialna kapica, nižja obdavčitev dela, tudi nižji DDV bomo naredili. Kaj so enostavni postopki? Krajše umeščanje objektov v prostor, vemo, za katere zakone gre, hitrejše črpanje evropskih sredstev in enostavnejše predvsem, in poenostavitev postopkov javnega naročanja. In kaj je odprto gospodarstvo? Privatizacija, reforma trga dela, danes ne morete odpustiti podjetnice in podjetniki slabega delavca in povečanje plačilne discipline. Da mislimo resno, lahko kasneje navedem tudi s konkretnim akcijskim načrtom, s konkretnimi zakoni, s konkretnimi ukrepi in da mislimo resno, ne gledamo samo v prihodnost, ampak smo začeli že danes. Skupaj s kolegi iz Slovenske ljudske stranke smo spisali davčni dvojček, to je novelo zakona o dohodnini in novelo zakona o davku od dohodka pravnih oseb. Preživel je zelo uspešno prvo branje, 57 oziroma 59 glasov sta dobila. Danes je bilo izvedeno na odbor za finance uspešno drugo branje. Ne bomo se hvalili, to je poslanski zakon, ker ga ne moramo sami sprejeti, ker smo premajni. Imamo posluh v državnem zboru in sem prepričan, da ga bomo skozi spravili pred volitvami. Torej, govorim za ta poček in s tem so se tudi iztekle moje 3 minute. Hvala lepo za pozornost.